Mi smo danes želeli zmagati, tako kot ostale tekme, katere smo igrali kot novi prvaki. In tudi tokrat nam je uspela ena dobra tekma, v kateri smo dominirali, bili bistveno boljši nasprotnik. Strli oziroma zadeli enkrat tik pred koncem tekme in mislim, da je ta praznik danes popolnoma uspel. Zelo malo klube, tako dobri kot mi, mislim, da Real Madrid in ostali, ampak še eno, oni so španske, mesto ni slovenske, zdaj vprašanje, kako mi sami sebe cenimo. Jaz se cenim in cenim tudi vas. Mitja, kaj reči po takšni sezoni, kaj še ostane velikim? Ni še konec sezone, sredo je še ena zelo pomembna tekma, s katero moramo kronati to sezono. Mislim, da sezona je fenomenalna, ampak po eni strani je bila fenomenalna, ampak zato bo drugo sezono toliko teže, ker če ne bo toliko točk razlike, bojo že problemi, ljudje, vse vemo, kako je zahtevna publika v Mariboru in vsako tekmo, jaz mislim, da ljudje pričakujejo, da mi bomo vsako tekmo zmagali, da ne bo porazil v sezoni, da bomo šli Ligo prvakov, treba biti realni. Mora se ti veliko stvari poklopiti, da lahko prideš. In jaz bom še zadovoljen, če bomo prišli v tretjo kolo. Kar bo pol naprej, kot vidimo, nimamo še tašnega koeficienta, veliko je potrebno od sreče, ampak ta ekipa je vsako leto bolj zrela in sposobna.